Triglav, gora, ki za ljudstvo pod njegovo mogočno steno že odnegdaj več kot le božanstvo. Dovolj se pne visoko, da bi se lahko pravičnik spustil na njegov vrh in stoto prezal na povoden krivic in uklonen hrbet, ki ga je tu človek stoletja nastavljal tujemu gospodarju. Tujce, zemlje lačne, na vides nič ni moglo ustaviti. Tekmovali so med seboj, komu bo uspela odrezati še posledno zaplato zemlje pod Triglavom. Kri je lila, kri je deževala. Prav v času, ko so na slovenskem govorili skoraj da le še nemško, italijansko in madžarsko, se je našel pogumen mož, ki je prav pred očmi osvajalcev trdno vzravnal svoj hrbet. To je bil Jakob Aljaž. Še pred prelomom, v najbolj krvavo stoletje v zgodovini nečloveštva, ko je prav ta isti človek, ki si je drznil pleniti po svetem območju varstva Triglava, svojimi ustudnimi dejanji zavrgal človeško identiteto. Ne, to ni bil človek. In Aljaž je to vedel. Na vrhu Triglava je kupil košček zemlje, celih 2864 metrov više od modrine slovenskega morja in na njem postavil stolp. Edinstven spomenik, ki je okupatorjem dal vedeti, da izgubljajo čas na napačni zemlji, na zemlji, ki se ne bo dala poteptati pod težkimi škornji. Minilo je stoletje in stolp je še vedno stal, ni se zobu časa dal. Stal je napačna beseda, preveč statična, stolp je bil. Svojo pojav visoko nad sovražnikom je hrabril Slovence, da so si v osamosvojitveni vojni preborili svojo lastno državo. Triglav s svojim stolpom je dokončno zmagal. Za nagrado ga od tega dne krasi slovenska zastava. Žal pa vam to ne govorim ob kakej obletnici samostojnosti, ampak ob zgražanju nad nameravano skrunitvijo Aljaževe zapuščine. Pa ta ne prihaja strani kakega neuravnovešenega vandala. Vandalizem je bil sprejet v samem vodstvu Planinske zveze Slovenije. V Mojstrni bodo drugo leto odprli Planinski muzej. Po mnenju predsednika Planinske zveze potrebujejo Mono Lizo, nekakšnega paradnega konja, zaradi katerega bodo ljudje drli v muzej. Ja, uganili ste. Da, to je sam Aljažev stolp. Za Planinsko zvezo Slovenije so zgolj ekonomski interesi upravičljiv razlog, da se odstrani simbol slovenstva z vrha Triglava. Nič ni čudno, da se je v nekoč eni vodilnih slovenskih organizacij prepolovilo članstvo. V trenutku, da objavljajo stis, so se pojavila številna zgražanja, nestrinjanja. Nima PZS denarja za obnovo tega kulturnega spomenika. To delo že vrsto let popolnoma zaston in na lastne stroške opravljajo prostovoljci, prijatelji Triglava. Tudi sam sprva nisem mogel verjeti, kaj slišim. Sem mnenja, da noben še tako dober ponaredek, original namreč nameravajo zamenjati s kopijo, ne more nadomestiti duše originala. Slovenci bomo s premestitvijo stolpa izgubili pomemben nacionalen simbol in občutek imam, da se bo s tem tudi del nas predstavil v muzej. Zato nisem dolgo stal križem rok in sem na spletnem portalu Facebook odprl peticijo, kjer zbiram podpise proti zamenjavi originalnega Aljaževega stolpa s kopijo. Odziv je bil dober in predvsem pozitiven. V le šestih dneh sem zbral prek 1000 podpisov. Danes sem podpise poslal Francu Ekarju, predsedniku PZS. Bom zelo presenečen, če bom dobil odziv. Spomnimo se samo, da je prav isti mož pred časom z odlokom prepovedal uporabo besede gorništvo in vseh njenih izpeljank. Tudi takrat je bilo prisotno ogorčenje in zaspehovanje primitivne odločitve. Prepričan sem, da imajo v vodstvu PZS precej pomembnejšega in svojim kvalifikacijam primernega dela. Le čevljen sodi naj kopitar, bi dejal Prešeren. PZS je s tem očitno hotela posredno zaslužiti, saj bi besedo gorništvo nadomestili z besedo planinstvo in bi te besede vselej delale reklamo organizaciji. Drugega smisla v tem odloku, razen popolnega idiotizma, ne vidim. Pismo se glasi takole. Spoštovani predsednik Planinske zveze Slovenije, sem prostovoljni vodnik in v veselje mi je delati v organizaciji, v kateri se vsak po svojih močeh trudimo za razvoj planinstva na Slovenskem. Žal pa ugotavljam, da je ena izmed manj uspešnih potez vaš predlog o zamenjavi Aljaževega stolpa na Triglavu. V slovenskem planinskem prostoru je ta pobuda povzročila val ogorčen, prišlo je celo do odstopa vidnega člana PZS na pomembni funkciji. Negativna nastrojenost proti takšnemu predlogu pa je več kot očitna, saj zagovornikov predloga praktično ni. Trenut do upadanja članstva PZS je s tem vašim predlogom še nekoliko pospešil.
Slovenci smo ponosen narod, ponosni smo na Aljažev prispevek na vrhu Triglava in znamo ceniti njegov pomen. Zato vas v imenu mnogih somišljenikov pozivamo, da vašo namero prekličete. Na spletu sem odprl spletno peticijo, kjer smo zgolj v 6 dneh zbrali več kot 1000 podpisov proti zamenjavi stolpa s kopijo. Predlagam, da si pogledate vse te razočarane obraze. Med njimi so tudi nekateri znani Slovenci in politiki. Zdaj pa še prošnja. Prijatelji, Slovenci, prosim, pomagajte zaščititi Aljažev stolp, naš nacionalni simbol, in se pridružite tisočem podpisnikov na Facebooku. Zraven povabite znance, prijatelje, politike, veljake. Le tako nam bo uspelo, vkolikor Facebooka ne marate. Jaz tudi ne preveč. Lahko vseeno oddate svoj glas, tako da mi pošljete svoje mnenje na mojo elektronsko pošto. Zaželjeno je, ni pa obvezno, da zraven navedete še kak komentar. Lep pozdrav, boj.